Dobar dan, poštovani starši, naši dragi prvošolci. Seveda vam je namenjeno to današnje popoldansko druženje. Je tako? Da. Ste v redu? Ja. Ste, seveda, tu vas bodo zdaj danes gledali in vam vse in kakšne tega, oče, mes, očki, mamice, ne? Se boste trudili, da mi pokažete, kaj ste se vse že naučili. Je tako? Ja. Torej, prisrčno pozdravljeni še enkrat. Čas se res zelo hitro mineva, vsak dan hitreje in skoraj po dva meseca, kar smo že tukaj v naši šoli, kar smo zapustili vrtec in prestopili šolski prag. Jaz verjamem, da ste se vi že do dobra spoznali svojo učiteljico, ste? Da ste že do dobra spoznali tudi zaposlene na tej šole, tudi ne da, da vam ta šolska stavba ni več tako tuja, kot vam je bila 1. septembra, ne? Nekateri ste se tudi že bolj ali manj navadili na šolsko rutino, ne? In skozi igro, gibanje, ustvarjalnost, različne dejavnosti, potem vsak dan znova pridobivate nova in nova znanja in spoznanja. Vem pa, da kljub temu, da ste šole, da imate v prvem razredu vendar še dovolj časa tudi za igro, zabavo, za sprostitev. Ohranite svojo vedoželjnost, ustvarjalnost, raziskujte svet okrog sebe, hodite po svetu z odprtimi očmi. Le tako si boste lahko pridobili dragocene izkušnje in uspešno sledili toku današnjega življenja. Spoštovani starši, zaposleni v naši šoli želimo in se trudimo, da bi naši učenci tekom šolanja dobili kvalitetno znanje, da bi se razvili v odgovorne osebnosti in ustvarili na šolska leta nepozabne spomine. Nepozabne spomine v tem smislu, da bi bili ti čim lepši, čim bogatejši. Sprejemamo drobne novarije, razumemo, da je vse to del odraščanja, a žal ne more mimo tega, s čimer se srečujemo v zadnjem času. Vse pogosteje se namreč tudi v šolah, tudi v osnovnih šolah, srečujemo z situacijami, ko je znana modna znamka pomembnejša od prijateljstva, ko pomoč v šolcu ni več samoumevna, ko prihaja tudi do medvrstniškega nasilja. In zato apeliram na vas in na vse nas. Bodimo otrokom, ki stojijo danes tukaj na začetku svoje osnovnošolske poti, zgled pozitivnih oseb, vredni so upravljeni. Spoštujmo njihovo različnost, spoštujmo njihovo znanje, ustvarjalnost. Dovolimo jim, da si naberajo raznovrstnih izkušenj, mogoče tudi kakšno tisto neravno prijetno, a hkrati ne bdite samo nad ocenami, ne bdite samo nad pritiskom, nad znanjem. Predvsem bodite nekako pozorni tudi na njihovo vedenje, na njihovo primerno vedenje in na spoštljiv odnos do vseh ljudi. Vi in mi, zaposleni, vplivamo na to in si želimo, da naši današnji prvošolci in vsi tisti, ki obiskujejo našo šolo, ne bi podlegli slabim izkušnjam okolja, slabim vplivom okolja. Da bi postali čim bolj empatični do sočloveka, da bi hkrati pa tudi razvili seveda vse svoje potencijale in interese, te tiste vrednote, ki jih bodo bogatile in posrečevale. Vsem skupaj, predvsem pa vam, dragi prvošolci, želim, da je današnji dan čim bolj prijeten, da se čim bolj zabavate, da ste čim bolj sproščeni in da preživimo lepo obeto druženje.
per višolski dan. Maruška, pridi dol. Spet ta šola. Marinčin, da se priti v puk. Ne, vsako jutro bom spet morala zgodaj ostati. Že, že, ampak tam bo zato daljši. Spet biš lahko naredila in doživela. Izvoli, zatrkuj. Izvoli, zatrkuj. Spet se bom morala učiti. Nekega dne boš pa zato veliko znalo in nekega dne bo zelo učeno. Ampak do tedaj še zelo daleč. In ne bom se več morala igrati, kot sem se zdaj med učiteljicami. Boš pa lahko telovadila. Pela pri glasbenem puku in misli pri likovni umetnosti. Vse to rado počneš. Spet bomo morali poslušati učiteljico in se učiti. Očka. Pa kot te bo neko vprašalo, boš lahko povedala, kaj znaš. In boš vesela, ker boš pravilno odgovorila. Spet bomo pisali šolske naloge za oceno. In za njih bi dobivala petice, ki te bodo razveselile. Te pa pohiti uvjeti se vas. Dobro jutro, pa je Maruška že pripravljena? O, Maška, si se le vrnila iz morja. Ja. Počakaj me, takoj se oblečem in po poti do šole mi boš vse tako. Pridi, Maruč, pridi, Maška, gremo. No? No, se končno naseliš po uko. Ja, ker sem pozabila najpomembnejše. Spet bom skupaj s svojim prijateljem. Pridi, Maška, gremo. Bye.
Mișca po zemi, grăbă în sân.
noči z njim. Zdaj podaj za vodo pod pesno in postoj. Skači v levo pesno in zavriskaj si z njegov. Drage prvošolci, pravkar ste nam pokazali in dokazali, da ste vedoželjni in ste se že veliko naučili. Želim vam, da vam bo v naši šoli lepo in da boste dosegli čim več uspehov. Preden pa končamo današnjo slovesnost, pa morate prvošolčki dati še časno za obljubo. Zato vas prosim, da se mi pridružite in ponavljate za menoj. Danes. Ko postavim član šolske skupnosti, obljubljam, da se bom pridno učil, da bom delal domače naloge, da bom pomagal sošolcem, da se ne bom prepiral in pretekal, da bom z veseljem hodil v šolo. S tem, ko ste dali obljubo, ste postali člani skupnosti učencev osnovne šole Veržej. Čestitam. Spomin na današnji dan ste dopoldan že prejeli listino, sedaj pa boste prejeli še majhno pozornost. Mor Krauter. Aljaž Bolenic. Mor Kredin. Miša Čilič. Eva Slovan. Arija Kornoveč. Eva Zelko. Ajda Marinić. Teo Košić. Filona Žarek. Sjeme smo zaključili u radnu slovesnu. Zabim vas da ste u sluku in prigrijski še malo podružite. Hvala.